Italijani so svojo skrivnost zelo dobro skrivali. Alfa Romeo Tonale. Gre za izvedek oziroma koncept, ki tako obljubljajo o zelo blizu tistemu, kar bomo dejansko lahko videli na cestah. In za tiste, ki ste malo bolj na tis geografijo, boste vedeli, da Tonale je prav tako kot je tudi Stelvio prelaz. Glede po velikosti boste tudi kmalo uganili, da gre za malo nižji prelaz kot Stelvio.